Veš kaj bi ti mogel brat, malo več knjige brat. Veš kaj bi ti mogel znat in imeti širok besedni zaklad. Veš kaj bi ti mogel v knjižnici najti svojo zalogo, rime, besede, ideje, res vse je, kar rabiš za fokus brez meje. Zato se vpiši čim prej v UKM in odnesi znanje iz Čuka ven. Vse veš, tisto veljaš točno toliko, koliko znaš in tukaj naše boš prijatelje, tudi ko študij svoj končaš. Informacije iz interneta in časa cesarjev, velik poklon ekipi knjižničarjev. V tem prostoru se rodijo tiste prave glave, ki berejo in pridejo tudi na dogodke in razstave. Vse mlade in zvedave, ki vejo, kaj prinese papir in kar najbolj pomembno je, tukaj našel bo svoj mir. Vpišite se v Univerzitetno knjižnico Maribor. Ne bo vam žal.